Dober dan, voščim, v mojem novem vlogu, tokrat dober tek. Namreč, glih pri zajtrku ste me zmotili in je zdaj nanesa tema, da bi vam povedal kaj o faroških kuharcah. Namreč, šupniki tudi jemo in faroške kuharce so v mnogih šalah kar zelo aktualne. Pa župnikove kuharce, pa one kuharce in tako naprej. Kakorkoli, običajno gre to za gospe, ki so mogoče mečkano že starejše in ki svojim časom, svojo dobrovoljo, ljubeznijo do župnije in do duhovnika zanj skrbijo. Nazadnje, možakarji smo res v kakšni stvari mehen nerodni in nam tukaj gospe zelo pomagajo. Jaz sem bil že od nekdaj v stiku z faroškimi kuharcami, pa če lepo rečem, z gospodinjami, ki so skrbele za duhovnike. Prvi sem se srečal z Minko v Dolu pri Ljubljani, potem z gospo Meto, Snoj v Stari Loki, potem sem bil s kuharco Lojsko v Zagorju v Savi, pa s kuharco Mijo na Vrhniki, potem sem sam iskal kuharce v Bohinju, sem si želel imeti 2 po 25, a dobil sem 2 po 65, Marjano in Alenko Galetovo, in sem hodil en mesec k nej, en mesec drugi. Sedaj, ko sem v Grosuplju, imam zopet gospo Marijo in tako nekak skupaj živimo. V bistvu, te gospe pravzaprav hodijo od doma in skrbijo za nas. Kakorkoli od teh dobrih žena pravzaprav dobim ogromno. Njihovo delo, da ne boste razumeli narobe ali pa da ne bodo kaj tudi plačam. In gospod, recimo, delo gospodinje je vrednoteno. Kakorkoli, ženska v župnišče prinese ognišče. Se pravi, prinese neko toplino. Prinese dom po domačnosti. Jaz si vedno sem se želel, da bi v župnišče prostor, kjer se ljudje tudi domače počutijo. Ženska prinese neko toplino. Če smo sam deci tlele na kupu farožu, to je kaj samski dom in ni tako prijetno. Ne nazadnje, preskrbljen je red. Se mi zdi, da imajo dame veliko bolj izostren občutek za nek red, za to, da se človek usede, za to, da človek poje, za to, da se ustavi, ker to v dnevu more biti. Ker smo le nazadnje ljudje, ki se potrebujemo prehranjevati, ki se potrebujemo usest, ki se potrebujemo odpočiti in zadihati in da gre potem človek naprej. Če tega ni, zelo hiter lahko se zapustiš. Ne nazadnje, gospodinje, takole opažam pri duhovnikih, nas obvarujejo, da bi postali čudaki. Ker, a veste, včasih pa se paše tudi za koma vskregati in včasih paše slišati o sebi tudi kakšno iskreno mnenje. Do zdaj vse moje kuharce so mi vedno znale direktno povedati, gospod župnik, to pa ni bilo prav, gospod župnik, to se seba predeleš, gospod župnik, kaj seba to delal, gospod župnik, poled, da go se oblečen, vse ko je to fajn. In imaš nek ogledalo in se mi zdi to zelo dragocen. In je manjša neverjetnost, da bi postal čudak, ker so v nekem dialogu. Če pa kar sam takole nekaj zaprt, pa to pa tudi ne gre. Zdaj te rekel, ja pa poročite se. Ne, ni isto, ker vsem tukaj med župnikom in gospodinjo je profesionalen odnos in to ni ljubezen, kot v tistem smislu, ne, kot fant pa punca, gre za pomoč drug drugmu in gre za služenje. No, to je mečkan v faroških kuharcah, v mojih bivših in zdajšnjih. Lepo se imejte in vse dobro. Pa še to sem pozabil. Kafe znam skuhati, pa znam pomit za sabo, pa znam jajčka spečti, pa pojeznam tudi, pa tudi kaj vprat, tako da kaj malega bi se tudi sam znajdu. Lepo se imejte. Čau!